Dobar večer s komentatorskega mesta v Mariborskem ljudskem vrtu, drage prijateljice in prijatelji nogometa, dobrodošli v družbo prve lige Telemach. Drugo tekmo drugega kroga 32. sezone slovenskega državnega prvenstva bosta igrala branilec naslova iz pretekle sezone Maribor in povratnica v elitno druščino Gorica, Denisa Cerovca in Nejca Mevljo. Ahmeta s predložkom in gol! Etienne Velikonja je zadel za vodstvo Gorice v 17. minuti. Na prvi vratnici je bil precej osamljen glavni goriški napadalec in prišel je do svojega prvega gola v tej sezoni. Ja, tako kot sem že prej povedal, ko smo omenili Ahmetaja, ima za res imeniten predložek in tudi prosti strel. Je Etienne zelo lepo skočil, vendar tudi... Krona Vetrk, dobra dvojna kombinacija, Baturina je izenačil. Gol za Maribor, Roko Baturina v 20. minuti za 1-1. Lepa kombinacija z Rokom Krona Vetrom in hrvaški napadalec se je tudi v slovenskem prvenstvu prvič v dresu Maribora upisal med strelce. Zelo, zelo, zelo lepa in domiselna akcija Krona Vetra in Baturine, ki je imenitno zadev. Krasno utekanje, Cerovec je bil v Baturini, toda tu je imel seveda mlajši izmed obeh Hrvatov v tem dvoboju prednost. Tu bi Cerovec praktično lahko storil samo še prekršek za najstrožjo kazen. Repas. Podaja v kazenski prostor, priložnost je to za domače, Likar spet brani in rešujejo se gostje, kdo je bil tam tisti, ki je razčistil, mislim, da Luka Baruca. Samo sebe obrne v levo. Ja, vendar igra zelo, zelo kvalitetno z 3-4 direktnimi podajami. Zdaj priložnost in gol! Preobrat v ljudskem vrtu. Nino Žugelj je strelec v 46. minuti. 2-1 za Maribor. In prvi gol za Žuglja v tej sezoni, morda tudi zadnji v dresu Maribora. Poglejmo še enkrat, podaja v kazenski prostor. Krasno je žogo ob Urbančiču sprejel Žugelj in potem premagal Uroša Likarja. Ja, vendar Luka tu v ljudskem vrtu. Skače Žugelj, žogo je posredoval Krona Vetru. Krona Veter, dobra podaja proti Brniču in gol! 3-1. Vodi Maribor v 53. minuti. Ivan Brnič je prišel do svojega prvenca v vijoličastem dresu. Kaj nekako bode v oči, da Maribor prelahko dosega zadetke in Gorici se ne piše nič dobrega. Takole dobljen skok Žuglja, potem pa podaja Krona Vetra. Izpraznjena je bila desna stran obrambe Gorice in na koncu je bil premagan tudi Uroš Likar. Prvič se je v tej sezoni torej med strelce upisal Ivan Brnič, okrepitev Maribora na krilnem položaju v napadu, človek, ki naj bi nadomestil Đorđa Ivanovića. Je igral za Maribor v drugem delu prejšnje sezone. Zelo lep zaključek, sicer dolgoletnega člana splitskega Hajduka. In da je zelo uspešen na klopi Maribora. Ahmeta je v kazenski prostor, gol! Že peti gol na srečanju, Goričani so znižali. Ali je Denis Cerovec tisti, ki je žogo preusmeril v mrežo, ali je šlo celo za avtogol? Podaja je bila znova Ahmetajeva, tako kot pri prvem zadetku gostov. Poglejmo še enkrat. Ja, imenitna podaja Ahmetaja, še boljša reakcija Cerovca in Gorica je spet v igri. Gorica je spet v igri.
Radovan, čestitke. Sicer težko preigrana tale zmaga, ampak na koncu vseeno sladkim priokusom. Dobra popotnica za povratno tekmo s Šerifom. Hvala na čestitkah. Res je teško preigrana zmaga. Mislim, da smo tudi sami krivi, da smo se pripeli v to situaciju. Dva gola smo dobili iz standardnih situacija, totalna neodgovornost po drugi strani, pa tudi bi rekao preveć egoizma u zaključku. Namesto da vodimo 4-1, mi smo pustili nas protiv da svrnemo igru i potem je prišlo tudi do panike. Zelo dobro pomina, ampak najbolj pomembno da smo tekmo zmagali in da se potem jutri mirno pripravimo na tisto, kar nas čaka v torek. No, veliko sreče v torek, upajmo na čim boljši rezultat. Hvala. Na koncu težko priigrana zmaga, ampak vseeno verjetno sladka zmaga. Zdaj ste tudi pri prvi zmagi v prvenstvu. Kako ste sami videli samo tekmo? Najprej smo prejeli gol po moji krivdi, nisem pokril velikonje, ampak potem smo se dobro vrnili, šli zdvignjeno glavo naprej, tako da hvala Bogu prvi polčas spremenili rezultat, drugi polčas dobro začeli, povedli 3-1, lahko bi še dali gol za 4-1, ampak nič, potem smo spet ta prekinitev, ki nas vedno stane in pred gol, pa potem pa zadnjih 20 minut nemirna končnica. Hvala Bogu smo z dobro obrambo zdržali vodstvo in hvala Bogu zmagali. Ja, sedaj pred vami še evropska tekma, kako odigrati proti Šerifu? Pa nič, gremo v fazi napada, moramo dati stopničko više in z dobro obrambo držati nulo in to je to. Najlepša hvala, pa veliko sreče. Hvala, hvala. Miran Srebrnič, na koncu se ni išlo, ampak vseeno dva zadetka ste dosegli po tistem zaostanku z 2-1, oziroma z 3-1 tudi v drugem počasu, ste se približali na gol zaostanka. Kako ste sami videli tole tekmo? Ne, začetek je bil dober, smo se kar dobro postavili, da smo zaprli te medprostore in da niso mogli prihajati do čistih šans. Zdaj, tudi povedli smo, hoteli smo imeli načrt, da ratajo malo nervozni, ampak smo dobili prepoceni gole. In, kar se tiče naše igre, moramo si upati še več igrati, ker mislim, da je bilo prostora, da se lahko boljše kakve stvari dela. Ampak dobro, za eno je bila to prva tekma pred tak ekipi in na takem stadionu, tako da je en proces, ker moramo rasti. Je pa dobro, da smo bili v igri do konca, no, v bistvu do zadnje minute. Verjetno je to dobra popotnica tudi za naslednje tekme. Začeli ste zmago, tokrat ste kar namučili Maribor. Naslednje tekme bodo verjetno še boljši pokazatelj, kaj lahko naredite letos v prvi ligi. Ja, vsaka tekma mora biti neko dozorevanje in so pa težke tekme. In že zdaj bomo analizirali stvari, se osredotočiti na naslednjega nasprotnika in poskušati zmagati. Hvala lepa, veliko sreče. Prosim. Nec, kar težki pogoji, verjetno tudi za igralce, zelo velika vročina in pa na koncu ste bili blizu točki, imeli nekaj priložnosti, ampak niste šlo vaš komentar tekme. Ja, danes moram priznati, da je bil Maribor dominanten prvi polčas. Sicer smo izvekli prvi gol, na to dobili dva, kar ni dobro. Drugi polčas smo šli malo hrabrije, spet dobili gol na 3-1, ampak vrnili se in na koncu tekme pokazali, da tudi mi znamo nekaj. Verjetno bi se strinjali, vseeno je Maribor v tem trenutku še nekoliko močnejši. Kje vidite tiste največje pomankljivosti, da bi bili bliže na boljšem nivoju? Ja, Maribor si vidi, da je dobro igrana ekipa, igra v Evropi, imajo dosti več tekem. Mi smo prišli z druge ligo, moramo delati na tem dobro in mislim, da bo v redu za naprej. Najlepša hvala in pa veliko srečo naprej. Hvala.